Večeri smeha in zabave na Hajdini. V petek 12. oktobra ob 19. stand-up večer s Tadejem Tošem. V soboto 13. ob prvi obletnici Bara Kavalo pa zabava z ansamblom Avantura in Tanjo Žagar. Predprodaja vstopnic za petkov večer smeha, Bar Kavalo, gostišče pri Olgi in Dom Cafe. Vabita športno društvo Hajdina in Bar Kavalo. Čujte pa pridi v športni park na Hajdino, pa brez veze da razlagam, meli se bomo fino. In še na svet, otroci naj ostanejo doma.